A ste videli ta žalostni obraz? Se tudi vam zgodi, da se po prvem čiščenju madež spet pojavi? Tu je rešitev za trdovratne madeže. Samo en dan, mnogo parov rok in veliko dobre volje. Očistimo Slovenijo za lepši svet. Pridružite se nam na www.očistimo.si. Očistimo kar cel svet. Midva bova tam. Bodite tudi vi.